Servus vsi, dobrodošli nazaj na mojemu kanalu in pozdravljeni v novem vlogu. Po enem letu delam tretji del tistega mojega kmetijsko orientiranega vloga. Veš, v svojem cajtu sem komentiral ogromno traktorjev, bil na dosti tih sejmih, ampak dejmo ne biti samo pri besedah in gremo tudi kaj dejansko pofarmat. To zdaj sem naredil dva videa, v prvem sem mulču, bolj ali manj samo to, da gremo po vrsti, v drugem sem že oral, točno tole nivo, ki jo bom tudi danes. Danes bomo pa delali še s tretjim priključkom, seveda tudi s prvima dvema sicer. Ta tretji priključek pa je rotobrana, ki jo bom kasneje vse pokazal, predstavil, tak da gremo mi kar počasi delati. Preden pa začnemo, pa glede na to, da pride tale epizoda oziroma ta vlog ven na morju, sem nam torej danes 26. oktobra, sem se odločil, da bom, ker sem danes star 20 in ker smo že skoraj novembra, tako lani, za 20 dni dal na naš merch store, ki ga lahko najdete dole v opisu, najjači Rick Wercer. To pomeni, naslednjih 20 dni do 14. novembra si lahko dobite limited edition najjači Rick Wercer merch, po enem letu ga prenašamo nazaj in se mi zdi, da je tak s takimle kmetijskim vlogom to najbolj primerno, tako da hitro vsi na link dol v opisu, pa si ga dobite, dokler jaz. V zadnji imamo seveda tule priključen mulčer, tole je Technosol 2 meters, ki sem ga dozaj že kar dostkrat uporabil. Za razliko od preteklih dveh snemanj zdaj dejansko vsa hidravlika dela, torej ga lahko mikam levo in desno, kar je ful super, sploh zdaj, ko pridemo do kakih robov, tako so tule za mano, ker ga pola lepo pomakneš izza gume traktorja in priješ čist lepo do roba, tako da to zdaj dela ko mašinca. Sicer bo treba kavle v spodi že zamejati. Večina jih je, ja, že kar dost bogih, tako da. Nisem še omenil, ampak priporočam, da se naročite in stisnete like vsi, ki bi radi videli še več takih le farming simulator ali pa IRL farming video. Dejmo zdaj tole zalaufat. O, Marija je nabilo ene kline. In zdaj smo ready za delo. Ne vem, koliko je to razvidno, ampak to, da sam delam, torej upravljam traktor in vse, in snemam, in z drona vozim naenkrat, je kinda zelo dober. Drugač pa, trava je velika približno en meter, tako da zadeva gre kar počasi. Tudi šajbo verjamem, da bi si lahko malo že spucil, ampak unlucky, tole pa zelo ni prvi game plan. Še ena stvar, na kjero sem dosti ponosen, da sem se jo zdaj naučil, je, da lahko dron ulovim in spustim direkt iz roke v luft, vedno sem do zega iztal. Ampak tule, ko je pa travnik, ali pa niva, če hočete, je pa pol problem, ker ga nijem kje, ne morem ga v zemljo pristajati. In zdaj, kaj sem jaz naredil? Spustil sem ga iz roke gor in je šel in potem sem ga ulovil v roko in je bilo dosti lažje. Tole, kar zelo mulčam, je še zadnji pes, tak da pol smo zaključili z prvim delom za danes. Ne vem, če mi bo uspelo v današnjem dnevu dejansko še preorati vse tole, ker je, ja, ura že je kar pozna. Ura je 4, sonca pol tu na tej njivi ni več in se tudi malo slabši vidi že zdaj, a veš, kaj ti sonce tako buča sveti ni najboljš. Ampak na srečo imam še cel jutrišnji dan, ko bom tule, da lahko to v miru naredim. Naslednji course of action je, da tole lepo ditečemo, torej damo stran in na vrsti je potem drugi del, ki ste ga tudi videli v videu, ampak ga bom danes ponovil, ker je pač treba eno leto okoli in to je plug. In če zraven mulčerja stisnemo Q, je potem zadeva takole, evo, enostavno odklopljena. Zdaj pa kake so možnosti, da jaz je to v prvo z Rick Wercerjem tja noter, dajmo preveriti. Tole zgleda kar obetavno. Tudi letos uporabljamo Pottinger Landberg Servo 2. To je en super tribrazni plug, ki je po mojem za Lamborghinija kar fajn mu paše zraven. Ne vem, fajne stvari na njem so dejansko zred tega, ker je obračalni, tako da lahko orješ, kak ti paše dobesedno. Zelo je nastavljiv po širini tih lebraz, koliko narazen grejo po višini. Predplužnik imajo, glavno, to sem že, mislim, da v prejšnjem videu razlagal in je res superca zadeva. Priklopljen je, zdaj pa gremo mi na pole. Zadevo bom zdaj dal v transport mode, bi lahko rekli. In sicer predstavljamo hidravliko en malo
Tako. In zdaj je v idealni poziciji za transport, zdaj pa gremo. Bolj ko me, zadnja riža, spodi smo že vse naredili, tako da tale lambo fajn tuli vmes, ker je kar glasen, ampak lej, zrihtali smo. Evo, njiva je uštimana, tako se šika, vse lepo preorano, zrihtala smo jo, ej, po mojem, v nulo. Tule na koncu, ajde, se mal pozna, bi lahko mal bolj zakopil to lukno, ampak ej, to je drugič v življeju. Ko jaz sploh plug uporabljam, tako da po mojem je tole kar ok. Zdaj pa, ker je danes že večer in je sonce že šlo bolj ko me dol, zdaj nam zaključil z delom, lepo pospravil stvari, ki treba oprati, pospraviti v garažo nazaj tale naš plug, potem bomo pa jutri, verjetno kar zjutri, tole nivo lepo zelo dobrano šli čez, ker lani tega nisem naredil, veš kaj je bil rezultat? Vse te brazde so ostale takršne, kot so pač bile in samo prerasla jih je trava in za mulčat ali pa kosit, pa za sploh hodit je bilo tule katastrofa zdaj. Zdaj, če bomo šli to lepo zrotobrano, lepo zravnali, a veš, poglihali, pa bo pa po mojem v nulo. In lahko s tem tudi še ta tretji del, torej mulčanje, mulčanje, oranje, rotobrananje, evo, še tretjo nalogo odkljukamo. Tako kot pri vseh ostalih vlogih do zdaj, ker sem delal kakršne koli kmetijske stvari, ni minil vmes med prejšnjim klipom pa današnjim klipom en dan, ampak dva tedna. Zaradi tega, ker je lambo spet nekako ripno. In sicer po, mislim da, 8 letih je crknil tale akumulator. Zdaj, to je zdaj že novi, ko smo ga že zamejali. In zdaj je 190 amperskih ur krampov, prej bil pa 170. Ampak ja, tudi bi zdaj mogel spet en sad delati, ker tole je akumulator primeren za, ne vem, še kak je večje, do 150-160 konjske John Deere. John Deere imajo take akumulatorje. In bolj ko zaradi česa drugega rabi, to zaradi elektroklopa, ker se potem pač lažje, bolj prižge. Tudi zaradi tega, ker ima vse zadeve tule notri v kabini bolj ali manj na elektroklop. Torej kardane, oba dva sprednji zadnji, špere, pogodno vse štiri in druge. In to pomeni, da lahko končno po 2 tednih nadaljujemo z delom in danes nas čaka zadnji del in to je brananje, zaradi česar ste verjetno tudi kliknili na ta vlog in delali bomo z tole rotobrano. Gre za Ortolan Beta serijo brano, 2,5 metrska je tole in ima evo spredi eno vrsto vrtavk, vse skupaj jih gor 8 vrtavk v tem območju, zadaj ima še pa en tak zelo težak val, zdaj koliko je točna teža, ne vem, bom mogoče dal gor na skrin, če najdem. Zdaj, ena razlika, kar moramo paziti pred tele rotobran, je recimo v primerjavi z mulčerjem, ki je tule kar v zadi, je, da mulčer lahko ima takle običen kardan, zaradi tega, ker ima kuplungo za kardan že v njem ugrajeno, medtem ko tale rotobrana je nima, kar pomeni, da rabimo imeti takle poseben kardan, ki ima posebno kuplungo, kar tule že na kardanu samem. Zdaj pa se spravimo počasi do njive, pa gremo zrihtati.
Ampak, ej, kaj je pa mašina zrihtala tole nivo, si ti, Anor. Tole pa zelo res gleda, tako mora njima zgledati, ne tisto, ko je malo prerano, malo napol zmulčeno sem tja. Zdaj bom pa zvenel verjetno tako kot na Farming Simulator seriji in bom rekel, da si zdaj pa ta naš Lambo zasluži eno res fajno pranje. Prvo ga bomo spihali, potem še oprali dokaj, če bo treba kaj bolj trdovratnega in potem lahko to tudi pospravimo. No, to pa bilo to za današnje video, upam, da ste uživali. Če ste, stisnite like in se naročite, ne pozabite na Čirikvercer samo naslednjih 20 dni. Tako da, lepo bote, pa se čujemo. Čau.